Ok, čakamo na trek, ura je 8 zjutraj v Splitu in to je izjemna priložnost, da je Novak živčan. Ok. In je tako vas napet in tako dalje. Ma pa res, ja. Zdaj ne moram začunati tele blazne jure. Tako. Se plača, tako. Ne. Ja, torej, zaradi tega, ker vsak dan preveslamo velike razdalje, poskrbimo za tega, da je tudi naš zajtrk obilen, da ima visoko hranilno vrednost in polno vitaminov. Zato za primer prvega obroka imamo tole, kjer vsebuje vitamin B, C pa D in nam zvišuje odpornost. Je ta primer. Tukaj imamo vitamin predvsem A in B, ne, kjer smo lahko odporni na sonce. Ko pa preveslamo že dober del poti, za regeneracijo imamo še tretji obrok. Srečno. Pravkar poteka protest proti onesnaženju morja. Tukaj je zreslom po glav, da ne boš vedel, kje si več. Ne onesnaževati morja. Ja, res. Pač se to se da po moje z neko diktaturo hiter zrihtat, ne? Problem je, kaj začnemo, da preveč trošimo. En diktator pride, ki je ena Kitajska, bo lahko razrežil pač, takoj. Zdaj smo najdel kopalke. Ej, Novaka, so tvoje! Ne. To bo od Mihaela. Šipke! Ja! Olje! Novaka so. Tere tri stvari bi vzel seboj na samotni otok. Sebe, tebe, pa Novaka. Sončno kremo, vodo, pa Fanta. Miha Novaka. Ja. Vodo, kajak. Dobro družbo, viski in kajak. Brisačo, hrano, pa prijatelje. Prijatelje, kajak, pa nekaj hrane ne bom preživel. Vodo. Švicarja. Spalko. Kuhinsko krpo.
Ena. Plinski gorilnik. Dve. Mrežo za lezanje. Jaz bi šel zdaj, okay. Še kak nož, mačeto. Ne, deka, ne moramo se prej pogovarjati. To je to, folks, vidimo vse en let. Nahajamo na lokaciji, kjer se izvajajo zgodovinski rituali, kjer jadranske device žrtvujejo mediteranskim bogovom. To je ta sekta ljudi, kjer smo prej videli njihovo svetišče, kjer izvajajo svoje rituale. Tako da si poglejte.